Laden, oi. Živjo. No, i kaj čakaš ti? Noč, sem tako se ne malo prišel, zakaj? Noč, nimaš kaj zadevati, greš lahko z mano na železniško postajo, no mi prijatelji iz Prijeta pride. Lahko pride. Lahko, gre. Ok, ajde če. Misliš, da lahko malo prišel? Ja, še 5 minut za mano, to je preveč za vlak. Mogoče si pokvaril pa kaj? Mogoče je pozabil denar za vozovnico. Ni može, da je pozabil denar, če sem mu poslala. Nakazala sem ga bom. Koliko? 22 evrov. Rekel je še, da bo njegova babica malo praznovala 90 let in je rekel, da ni imel denara za konkretno darilo. Se ti hecaš? Kaj? Mislim, da ti izseljuje za denar. Zakaj je meni izseljeval za denar? Pogovarjamo se že kakaj 2 tedna. Si ga sploh daj videla v živo? Ne, zato se pa dobiva, da te je tu. Nikoli ne smeš nakazovati denar preko spleta. V zadnji čas se je preveč spletnih prevarantov, tako da zlahka nasedeš na to. A se je to tebi že kdaj zgodilo? Ne, zato ne uporabljam splet. Grejo zdaj. Ampak... Kaj pa narobe? Nič zdaj... Ne odlaša se več tisti, ki so obišela denar in ne vem, kaj naj naredi. Ja, edino lahko to povemo tvojim staršem. Pa ona da to prijavi to policije, kaj drugače ne more iti. Kaj misliš, da bo policija to sploh verjela? Ja, verjetno da da. Kaj se to res tako pogosto dogaja? Verjem. Da da. Dobro. Zdaj, hvala.